Takole so v Kopru danes slovesno podpisali pogodbo, ki pomeni še zadnji korak do težko pričakovanega zaključka predora Markovec. Vsaj 9 let trajajoča saga, ki so jo pletli stečaji, zakonodajne vrzeli in želja po dodatnem zaslužku. Z izkupičkom so, zapletom navkljub, na Darsu zadovoljni. Smo dela na tunelu, se pravi samim tunelu, zaključili bistveno pod predvideno vrednostjo. To je pa posledica nekako hudega konkurenčnega boja, ki je potekal v letu 2006 za izbiro izvajalca med SCTM in pa cestnim podjetjem Maribor. Celotna naložba s predorom in vsemi priključnimi cestami je bila prvotno ocenjena na vsaj 170 milijonov. Račun je zdaj nižji in znaša 157 milijonov. Predstavniki cestnega podjetja Gorica so si teren že ogledali. Z deli bodo začeli že prihodnji ponedeljek. Začeli bodo na koprski strani, kjer bodo povezali prvih 200 metrov hitre ceste s predorom. Zatem bodo nadaljevali na izolski strani, kjer jih čakata še 2 kilometra ceste. 50 delavcev bo delalo vsak dan, tudi po noči. Večjih težav ne pričakujejo. Zapore se bodo dogajali v zaključni fazi, torej zadnji teden, zadnjih 10 dni bo pač prihajalo do raznih obvozov zaradi navezovanja novo zgrajene ceste na obstoječo mrežo. Medtem pa so obalni župani predlagali ukinitev vinjetnega režima na območju predora in okolice. S tem bi prometno razbremenili stranske ceste in predvsem obalni pas, ki bi prevzel turistično-športne vsebine. Odločitev je v tem trenutku seveda na pristojnosti Vlade Republike Slovenije, ki se mora odločiti, kako bo se opredelila do te pobude. Že leta 2016 pa naj bi stroji zabrneli na drugem delu trase hitre ceste proti Luciji. Dars že odkupuje zemljišča in pripravlja gradbeno dokumentacijo. Zeleno luč za 200 milijonov evrov težko naložbo pa bo tudi tokrat morala prižgati država.